Dobrodošli danes prvič z nami tukaj preko Zuma, eni in edini, Tadej Toš, živa. Eni in edini, si rekel. Ja, poznaš ljubljanskega Tadeja Toša? Hvala za lepo napoved. Mislim, lej, ponavad začnem naštevati, enih so bili dvakrat v impro lig, da so z impro, ne? Enih so dvakrat bili na odri, da so igravci, ampak stari moj, ti imaš zelo, zelo pestro zgodovino, ne? Če bi pri tebi naštevil, bila ena ura hitnim. No, evo, tak nama je več časa ostalo za pogovor. E, bravo, bravo, bravo. Stand-up komedija, stari ljudje te poznajo po mnogih stvareh, ta kanal je namenjen predvsem stand-up komediji, tudi kdaj je tebe prijelo recimo, da bi sploh začel se s tem formatom predstave ukvarjati? Jaz sicer izhajam iz klasičnega repertoarnega gledališča in temu, da človek sam stoji na odru, se je tam reklo pred 20 leti monodrama najprej, tudi če ni bila, bi rekel, s tragično vsebino, potem kasneje je šele prišel izraz monokomedija. Čisto malo zatem pa je v Slovenijo pač prišel izraz in celi uprizoritveni žanr stand-up komedija. Mene je v gledališču že zmeraj zanimalo, kak bi bilo, če bi na odru stal sam, ne z ekipo in zgodbo, temveč z nekim improviziranim materialom, ki bi ga lahko sproti tudi oblikoval glede na pač odzive in potrebe občinstva. To v klasičnem repertoarnem teatru ni možno. In ko je prišla stand-up komedija v Slovenijo, jaz prej sicer tega nisem toliko spremljal okoli, ko pa se je v Sloveniji začelo nekaj razvijati, sem malo gledal in sem videl, da je mogoče to, ne, v smislu tega, da je veliko bolj svobodno, ker prihaja iz, bi rekel, iz ulice, tako rekoč, ne, iz življenja, direktno na oder. Sem začel gledati, kaj bi to lahko bilo in moj prvi korak v spogledovanju s to temo je bila predstava Stand-up Hamlet, kjer sem se z besedo stand-up obračal v novi žanr, z besedo Hamlet pa sem se držal še pač, bi rekel, svetovne dramatike in najbolj gledališke igre vseh časov. In tak se je začelo. To je bilo, mislim, da nekje leta 2007. A, 2007, super. Tukaj si rekel improviziran material, da te je grabil. Zdaj ta tvoja forma je zelo improvizirana, ampak stand-up kot tak, ne, je pa ponavad bolj napisan. A si ti na svojem začetku imel bolj strukturirano ali si že takoj začel z improvizacijo in s to četrto predorom četrte stene? Jaz sem najprej želel napisati material, zato ker sem iz gledališča bil tak navajen, da je material napisan, da se ga naučiš, da ga popraviš, da ga obnavljaš, da se lahko k njemu vračaš. In sem poskušal nekaj napisati za tega stand-up Hamleta in ko sem to pokazal dvema prijateljoma, 5 dni pred premiero sta rekla, stari, to ne je dobro, to ni. Itak se nisem mogel naučiti, nisem mogel sam vklopiti tega adrenalina, ki bi ga potreboval na odru in iz katerega sem želel črpati na vdih, tako da sem to napisano zadevo, mislim, da bo tega enih 20 strani nekega teksta, teden dni pred premiero zabrisal stran in sem rekel, glej, premiera je napovedana, idi gor, nekaj govori, probaj preživeti. In sem videl, da ljudje zelo radi gledajo nekoga, ki se trudi preživeti za začetek in še posebej pa, če kasneje to preživetje lahko postane žongliranje, se pravi, ko že veš, kaj te gori čaka in se lahko osvobodiš tega, da bi material bil pripravljen in od takrat naprej, razen za televizijske prenose, nisem napisal nič. Jaz nijem nič napisal. A se zajebavaš? Nijem nič napisal. Ok. Jaz sem gledal eno tvojo predstavo v Zagorskem delovskem domu, v Steklene dvorane, ki si bil pred parimi leti, ne, ne, 3-4 mrbit. Boni mali dvorani, ne? Mislim, ja, menjša dvorana, ne, ni una gledališka, ampak to je še kar velika dvorana za Zagorje, ne, to našo populacijo. Ampak, stari, ti si tam gore odpilil 2,5 ure odličnega materiala, folk je fucking krepil, ne, in niti besedice nisi imel napisane. Ne.
nič ni napisano, jaz grem na oder in na začetku sem vse snemal, na poti domov poslušal, še zdaj imam vse posneto, zato da imam material nekje arhiviran, ker se veliko krat zgodi samo enkrat. In potem na osnovi spomina večjih ponovitev nekega materiala se lahko kdaj on zloži in po nekem avtopilotu tudi sam lahko gre z mene ven, čeprav ga nikoli nobenega materiala nisem povedal dvakrat popolnoma isto. Zmeraj kontekst, se pravi srečanje, nova predstava, nov večer in tako naprej, drugo občinstvo, drugačen dan, ki ga ima človek tudi sam, narekujejo to, da se vse te zgodbice in vse te besede postavijo v neki drugi redosled in pač rodijo neko novo improvizirano srečanje pač na osnovi tudi nekih korakov, ki se lahko ponavljajo. Tudi ljudje, ki večkrat gledajo predstave, na primer, nimajo občutka, da so gledali isto predstavo. Tukaj se zelo dobra stvar izpostavlja, drugo občinstvo. Ne? In prej to rekel, kako ljudje radi gledajo, kako se matra nekdo na odru. Prstem, da podejansko občinstvo je ključno za to, da gradiš nek material. Ne? Tega pri klasični igri ni glih. Ne? Ne, pri klasični igri tega ni. Pri klasični igri se pravzaprav dva meseca material vadi v prazno dvorano in je predstava do gledalcev narejena do konca v prazno dvorano. Potem gledalci pridejo zraven, se predstava mora z ljudmi nekak srečati, to zato potrebuje eno vajo ali pa dve in od takrat naprej je predstava lahko spet ista, ne oziraje se na to, ali je dvorana polna ali prazna. To je gledališče. Gledališče je natrenirana forma. Sam tukaj, da mora biti tisti, kukar, veš kaj, tukaj gleda tudi kdaj kak mlajši gledalci, prideva še do te tvoje izjemno zabavne zgodovine, ampak tudi član SNG Ljubljana, drama Ljubljansi, ne, v Maribori, doštudiral si AGRFT, ne, sam tako, da bojo ljudje vedeli, da si, pač, ne, si rekel klasično šolan igravc, ne, da nisi nek kulturno društvo tam folklora, ne. Ne, si mož te igre. Ja, no, ta občinstvo, ne, kakor gradiš material pa z njimi, ne, kako pa je za tebe bilo delati zdaj, si glih, ne, stand-up delo lockdown clown, ne, pa nimaš publike pred samo. To je zelo zanimiva izkušnja tega trenutka, ne, namreč spomladi se je zgodilo, da smo se ustavili za dva meseca, pa smo imeli naravo in smo se veselili poletja, ko se bo vse sprostilo, in smo tudi zunaj lahko delali čez poletje in tak naprej. Zdaj pa se je narava umaknila vase, barve so zginile, hladno je postalo, tema je prevzela oblast nad svetlobo in vemo, da bomo šele pravzaprav verjetno proti koncu naslednje pomladi lahko nekak prišli do ljudi. Zdaj čakati tako dolgo, prvič ne moremo, drugič pa tudi zakaj bi, nima smisla, ker ne čakamo samo mi, čaka tudi občinstvo. In v Narodnem domu, ko so imeli idejo, da bi mi to poskušali nekak streamati, najprej rekel, da ne vidim možnosti, ker sem prej naredil en, kak bi rekel, zelo šolski nastop na Zoomu, kjer so bila pričakovanja občinstva popolnoma drugačna od tega, kar se je zgodilo. In sem videl, da to ne gre tak in da mora biti nekaj drugega. In sem pripravil material, tokrat je bilo večji del tudi napisano zaradi tega, da sem lahko imel neko kontrolo, tako kot na primer za televizijo, da ti čas ne pobegne in zato, da imaš sploh kaj zagovoriti za začetek, potem pa se misli že odprejo. In ko so oni objavili ta dogodek, smo videli, da je interes občinstva velik in da pravzaprav ne gre v tem trenutku za to, da bi lahko mi svojim programom ljudem dejansko dali tudi rezultat, ampak da v tem času teme, ko vsi čakamo pomlad, en drugemu podajamo roko in gledalci vidijo, da se mi trudimo v prazne dvorane, kjer naše delo ni enako, kakor v polni, mi pa pač zaupamo ljudem, da bojo vedli, da jim bomo lahko več in vse dali, takrat, ko se bomo srečali v živo, ampak da nam vsem nekaj pomeni, da se vidimo vsaj v takih okoliščinah in en drugemu na ta način dajemo občutek in še pokažemo, da smo tu, da smo enotni, da smo skupaj, da nas zanima, da smo pozitivni, da iščemo
pot skozi to temo, ne pa da smo se samo vlegli na kavč pa gledamo televizijo, kakor je rekel premijer, da bi bilo treba narediti. Ne. Dobro, pustimo ti naše bukselne premahraje, še sami ne vejo, kaj bi samo, kaj ničemo še le mi pol govoriti. In tukaj recimo to energijo, kakor daješ ljudem, pogovarjam se tudi s kolegi iz Maribora in David Gorinšk, recimo, ki ima te TED stoke, pa Outmigeca, ko dela, pa recimo Rene Folker mi je tudi rekel, da so ful pomagal. V bistvu ti tudi ful pomagaš rad s tem bolj svežim komikom, ne, komikom nove generacije. Ne. A te zanima, kaj počnejo, ali to delaš sam iz nekega altruizma? Prvič, nimam zelo veliko časa, da bi spremljal delo mladih kolegov. Vsake toliko se zgodi, da kaj kratkega vidim in si lahko hitro ustvarim pač vtis, kakršnega si ustvarim. Po drugi strani ne gledam veliko tega, kar počnejo kolegi, predvsem zaradi tega, ker če bi bilo to zelo dobro, bi se tega težko rešil iz svoje glave. In pač nekako poskušam ostati pri materialu s svojimi mislimi in svojim pogledom, ker ko ti enkrat vidiš, da je nekdo zelo dobro pogledal na nek material, ti ne moreš drugače pogledati na to. Enostavno ne gre, vsaj jaz ne morem, zato rajši ne vidim. In čujem, da je, naprimer, čujem pa, da je dobro, ali pa da gledam en drug material, ki se ga, naprimer, jaz ne lotevam. Zdaj pa pri mlajših kolegih pa je to tak, kakor bi tudi bilo v gledališču in povsod, mi smo pač že neko pot imamo za sabo, neke izkušnje, neko znanje imamo in v vsakem primeru se mi zdi popolnoma normalno in človeško in kolegijalno podeliti kake nasvete in mnenja z mladimi kolegi, ki šele stopajo na to pot, ne, in zato, ker nam tega nihče ni mogel povedati. Ne. Jaz sem se vse moral naučiti sam. Ne. Je pa res, da na koncu, če si sam na odru, se tudi vsega na koncu moraš naučiti sam, ker so izkušnje tiste, ki štejejo. Ne. A pa si kdaj stopil v kontakt, recimo, ne vem, takrat leta 2000, Šimek je bil, ne, se pravi Jaka Šraufencigar, kakor je molik še v Jugoslaviji, pa tudi nekaj si je bilo že po Sloveniji, Kubal recimo, vem, da je že tudi nekaj delo s komedijo, si kaj vprašal druge ali pač teh na svetu ni bilo za dobiti pri nas sploh? Če bi spraševal v gledališkem svetu, potem bi se do teh nasvetov dalo priti, ampak ti nasveti bi tudi prihajali iz gledališkega sveta. Takrat, ko smo pa, ko sem jaz šel iz gledališča ven, ti teh nasvetov nihče ni mogel dati. Kolegi na terenu, mladi fanti, ki so takrat si tudi utirali pot iz drugih, bi rekel, pozicij, smo mi šli proti istemu odru, so imeli drugačne izkušnje. Vsak je imel svojo štartno pozicijo nekje drugje in je pa tudi res, ne, da je takrat, ko sem jaz krenil ven, me je enostavno vsak večer znova zanimalo, kak material popraviti, kak iti drugačno oder, kak energijo vzeti, kak jo zadržati, kak se ne preveč utruditi, kak ohranjati svežino. In na začetku je bilo zelo veliko, zelo, zelo veliko fizičnega tu. No. Jaz sem bil, ne vem, prvih par let po predstavi moker, ne, naprimer, čist premočen. Se pravi, je moje telo tudi proizvajalo temperaturo za to, da bi se lahko to zgodilo. Ne. Z leti, z izkušnjami, pa se pač nekako naučiš to energijo usmeriti drugače, da ni zdaj odvisna od izključno od temperature telesa. Ne. Mislim, zdaj ne grem več moker zotra. No. Ne rečem. Ma, čeprav fizično si kar aktivn, ti na odri, si delo sklice, vse živo, ne? Rad sem aktivn, rad sem razgiban. Menim tudi, da je velik del mojega dela na odru fizična komedija česar. Sam stand-up ne vsebuje veliko, če ga gledaš klasični stand-up okoli. Zaradi tega, ker je toliko dela s tem, da misel razdelaš in pač ta prispevek, s katerim se ukvarjaš, da je telo šele nekje v drugi ali pa v tretji vrsti. V gledališču pa že telo od začetka hodi s tekstom istočasno in v bistvu iščeš telesno izraznost, hkrati z besedno izraznostjo. Ne? In tako da jaz imam, na oder se tudi gleda, ne? In vse, kar se na odru vidi in vse, kar se na odru da videti, je uporabno. Ne? Tako da tudi, če gledaš stare
stare kralje komedije so zmeraj imeli zelo veliko fizičnega izraza zraven. Ne? Tukaj se pri teh mlajših generacijah komiku pozna, kjeri prihaja z improv, ne, z improvizacijskega gledališča, ker šale dejansko tudi odigrajo na odru, ker so to že enkrat počeli. Ne. Zdaj pa vprašanje zate. Ne. Ok, to moraš še povedati, če kjer slučajno ne ve. Fulkrat si vodil tako, skoraj 10-krat že Bob leta, ne, če ne še večkrat. 7-krat, odlično. Viktorja, ne, to so bili slovenski Oskari nekoč 2-krat. In podelitev Prešernovega sklada in pač to imamo 7. februarja vsako leto, ne? Tudi to si vodil v Ljubljani, ne? Svaka čast stari, končno te Ljubljana prepoznala, ne? To se bo še pol imela. Ampak ko je več šlo s adrenalinom? Stop na neki, ker boš veš, da boš sneman, ali je gor z enim materialom, ko ne veš nič, še kaj govoril? Najrajši grem na odr, če ne vem nič, kaj bom govoril. Ta grem najrajši zaradi tega, ker pač moj nastop in pristop bazira na tem, da ima vsako srečanje svoj začetek, svoje zbliževanje, svojo srednjo vročo fazo, svoje počasno ohlajevanje in korake proti slovesu in na koncu tudi slovo. In dramaturška linija moja gre iz tega, da ni nič, proti vrhuncu in potem se počasi spusti do tega, da mi gremo domov. Na začetku sem mislil, da je treba začeti zelo visoko z nekimi džingli, z nekim bliskanjem, z eksplozijami, skakanjem, dretjem, z energijo, z ne vem kaj vse in seveda je to tudi ljudem takrat pomagalo, ker se je tudi občinstvo z nami v 10 letih razvilo in naučilo. Ne samo mi, tudi oni znajo to drugače gledati, ker pred 12 leti ljudje niso vedeli, kaj gledajo. Danes pa živejo, ne? Se pravi, tudi oni so se učili. Zdaj pa najrajši začnem iz čiste tišine, pa tudi v čisto tišino, najrajši predstavo na koncu, lepo sfejdam ven, ker potem smo mirni. Kajti na začetku sem tudi končeval na gor. Ne? Na koncu pa še nekaj, kaj je zdaj treba stisniti, pred mi gremo domov. In s časom, z izkušnjami, tako se človek spreminja, pa tako se svet spreminja, se spreminja tudi ta neka dramaturška linija. Ne, ne vem, kaj ste jaz odgovoril zdaj na tvoje vprašanje, ali ne? Kaj sem vprašal? Odgovoril si še mnogo več, ne? Še mnogo več in sledi kar naslednje vprašanje. Tukaj, kukor si se začel, si se tepe v bistvu inherentno to, da prepoznaš gibanje ljudi. Ali si slučajno kaj črpil iz komedije del arte? Direktno iz komedije del arte ne, ampak sem pa posredno črpal iz tega, da je mene v gledališču že zanimalo, kdaj se je v gledališču, kot pač svet v nekem, gledališče je svet za sebe, eno celo vesolje, ima tudi svojo boginjo, Talijo, ki je v vseh verskih vojnah skozi tisoč stoletja in tisočletja preživela in obstala. Tudi takrat, ko so bili bogovi drugje prepovedani, je boginja Talija vedno bila, gledališče je vedno bilo. To je en svet. In ta svet se je skozi zgodovino razvijal na različne načine in mene je zanimalo, kdaj in zakaj in kak in kje je prišlo do tega, da je nekdo rekel, gremo se mi improvizirano, gremo se telesno izrazno, zakaj je delo komedijanta pravzaprav to, da je non-stop na terenu, da je v gibanju, kaj je to za ljudi pomenilo, da so vsak dan spakirali in ko neki cirkus šli nekam drugam, da je tudi to del komedije, ne? Tragedija ne rabi vsak dan drugam hoditi, tragedija je lahko tam, kjer je, ne? Ker je pač tragedija, komedija pa ima v sebi gibanje. Zanimalo me je, kdaj se je začelo razvijati to sejemsko gledališče, kjer so bili prvi prodajniki in PR-ovci na razno raznih sejmih v srednjem veku in v renesanci. V renesanci so bili ljudje, ki so bili prodajniki na sejmu, tako na tržnici danes, ne? Kot naprimer na Speaker's Corneru v Londonu, kjer sem tudi bil, ker me je zanimalo, kako to zanima biti med 100 ljudmi, ki se derajo istočasno vsak svojo stvar, kaj to pomeni. Ne? In kako se je to razvijalo, kam je šlo, ampak nekih tehničnih podatkov o tem, kako se je to delalo, kaj so bile vsebine, kaj so bili tehnični pristopi, tega nimam. Me pa je zanimalo, ampak enostavno imam občutek, da je en taki solo odrski nastop lahko en celi svet, kot gledališče. Ljudje lahko
vidijo barve, lahko vidijo slike, lahko vohajo, lahko imajo občutek, da so nekje drugje, lahko slišijo zvoke, ki jih ni, se pravi, ustvari se lahko en celi svet in to je gledališče, ne? Da stik dveh ljudi ali pa igralca z občinstvom ali pa pač predstave lahko v nekem prostoru ustvari en mat svet, ne? V katerem se mi družimo. Mene to zanima. Odlično. Jaz sem zakompliciral zdaj. Nisi, super si povedal. Zdaj še eno, mislim, vprašanje si dal spet velik istočnic, ampak najprej greva to. Tukaj si rekel se pravi, da stand-up komiki premal gestikuliramo in dodajamo s telesom na teh svojih materialih, šalah, karkoli ćemo reči. Ne? Ne, jaz tega nisem rekel. Ne, ti si rekel, da pri nas je najprej beseda, misel in da zatje pride pa šele telo nekje. Jaz sem rekel, da je stand-up komedija v osnovi. Dana, da človek pride gor in nekaj govori in veliko krat pri tem tudi ostane. Ne? Ja. Ne pravim jaz, da to kdo drugi tak dela. Vsak se odloči za en svoj stil, ne? Se veš, zaradi tega je pa to tak zanimivo, ker vsak svojo osebnost prinese not. Seveda ob generičnem humorju, ki ga je zelo veliko, da se razumemo. Nekdo nekaj vidi in bi rad taki bil in se trudi taki bit. Ne? To ni tak zanimivo, ne? Zanimiv je avtorski izraz, ne? Ja, zato pa nabaramo tistih, ko govorijo vice, ne? Jaz vedno govorim vice, naprimer, tudi za nalašč, poleg. In je super moment, ne? Ja, sem lahko ti ga našel kontekst, ne? Ni pa tvoj cel nastop sestavljen iz nekih gostilniških vicov, ne? Ni, ampak je pa tudi vic, ne? Naprimer, če gledaš, kaj pa jaz vem, trgatev ali pa neki veseli dogodek, neko vožnjo nekam, ne? Vedno, ko je družba nekje razposajena, bo en v teh dveh urah sigurno en vic nekje povedano. Zdaj pa, kakršenkoli že pač je. In jaz vica ne deprivilegiram, ampak ga jemljem kot mali mozaik, ki je tudi enakopraven član zabave, kadar je družba na kupu. Ne? In vicu ne zapiram, brat. Ne? In bolj, ko se mi zdi, da je brezvezen, rajši ga imam. Si kdaj poslušal tuje stand-up komike na začetku, ker zdaj si rekel, da se izogibaš, kaj drugi delajo, ne? Ne vem, če poznaš Norma McDonalda ali pa Wilsona, Stevena. Ok, bom pustil pa to vprašanje. Jaz sem fah idiot čisti. Ne poznam zaradi tega, ker sem zdaj ti bom povedal. Na začetku je bil... Prvi, ki smo ga mi videli, je bil seveda Eddie Murphy, ne? Ki je bil čist nabrit in to smo videli prvo. Ok, to smo videli. Pol smo videli enega Robin Williamsa v Metropolitan operi, ko je spil 1000 litrov vode, ali ne vem kaj. Potem smo videli malo poznega George Carlina, kjer smo rekli, kak je zdaj že to, ampak nismo se kaj dosti zgodovino ukvarjali, ker tudi do njega nismo mogli priti. Zdaj govorimo o letu 2006, 7, 8 o teh letih, ko to malo gledaš okoli. Potem smo še pač vse te okoli gledali, ki jih niti imen si, jaz ne morem vseh zapomniti, ker pač nisem, skratka, vse jih malo pogledaš, ampak mene je v glavnem pri vseh njih zanimalo, kak pride na oder samo to. Samo kak pride gor, ker iz gledališča pa vem, znam videti, ko nekdo pride na oder, je že dosti o sebi povedal. Ne? Izjemno pomemben je prihod. Mene je zanimalo samo to. Okay. Richard Pryor, naprimer, ne? Ja. Je bil tak vsmojen na koncu, čist, da je samo letelo z njega. Naprimer, on mi je po eni svoji hitrosti in lahkotnosti in temu, kak njega meče okoli, mi je blizu, kak ne rečem. Če vidim nekje napisano Richard Pryor, bom takoj šel gledat. Malo. The best, the best. Tukaj prideva zdaj do dveh, ampak sem se odločil za to. Letos si polet nastopil tudi pr našem kolegi Aleši Novaki in tam je rekel, da si prišel med ljudi in kar brez mikrofona začel že vzpostavljati malo, ne, dinamiko. Gre za srečanje. Jaz sem, vidim tudi pri kolegih in v gledališču in tudi pač v tem našem solo žanru, ne,
da se vsak na svoj način loteva, ali se bo nekdo zdaj v neko garderobo skril, ali pride na predstavo sam, ali pred predstavo rabi hype od friendov, ali rabi tri pire, en joint, ali rabi vodo, ali rabi mir, ali mora priti zadnjo sekundo, ali vsak ima neko svojo pripravo. Ne? In jaz sem videl skozi pač tok predstav v teh letih, da je meni najlažje, če nič ne pričakujem, če ničesar ne zahtevam, če enostavno samo tja grem in vse, kar tam je, bo prav. Točno tak je, kot mora biti, če ni luči, v dvorani ni luči. Če je mrzlo, je mrzlo. Če ni garderobe, ni garderobe. Fertik. Če voda ne teče, voda ne teče. Če ni ljudi, ni ljudi. Če jih je preveč, jih bomo dali na oder. Mislim, če ni parkirišča, ni parkirišča. Če dežuje, dežuje. Če ne dežuje, ne dežuje. Fertik. Če ni vode, ni vode. Če je, je. Skratka, sprejemaš trenutek točno taki, kot je. Predvsem zaradi tega, ker jaz za sebe mislim, da takrat jaz tudi sprejemam enak trenutek, kot ga ima občinstvo. Mi smo na vse zadnje eno. Ne morem jaz biti eno, oni pa nekaj drugega. Jaz imam dežnik, če dežuje, oni pa nimajo dežnika. Jaz lahko sedim v garderobi, oni pa ne morajo sedeti v garderobi. Jaz imam za pit, oni so pa žejni. Ne, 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 vse isto. Vsi žejni, vsi pijemo, vsi mokri. Mi smo vsi eno zaradi tega, ker gre za to, da se ta ekipa pravzaprav poveže. Moj princip dela na odru išče povezanost ljudi energetsko, veliko bolj, kakor bi rekel, tehnično, racionalno na osnovi tega, kako dobro zgodbico sem si jaz uspel zmisliti ali napisati. Veliko krat se mi je zgodilo, ko sem šel domov, da sem poslušal posnetek, da niti podrazno nisem mogel, pa sem jaz to govoril, nisem mogel predvideti, kaj bo ta tip, ki ga zdaj poslušam v slušalkah, ko se peljem domov, kaj bo on naslednje rekel. Se pravi, če jaz tega ne vem, potem on tudi ni vedel, sigurno ne, ker ta on sem jaz. In če še samega sebe lahko presenetim vsake toliko, potem se ne more zgoditi, da občinstvo ne bi bilo presenečeno. In eno to presenečenje in to, kam se lahko nekaj zapelje, brez da bi si kdo nekaj predstavljal, to je eden od čarov komedije zame, naprimer. Ne? To, da ne vem, kam gre. Odlično, odlično. Kot igralec, kako bi recimo priporočil pa študentam, recimo na AgraFTX si bil, ne? Če bi sebe videl, kako bi lahko, ne vem, kako bi rekel študentam na AgraFTX, aj kaj pametnega za vzetveni stand-up, pa mora biti ta sproščenost, ali pa kaj drugega? Aj imaš kak na svet recimo za študenta AgraFTX, če te dogle posluša? Dobro, zdaj, na svetu prav nimam, jaz lahko pač samo neke svoje vtise delim, ne? Absolutno je v stand-upu veliko, veliko zanimivega za videti, tudi za klasično izobraženega gledališkega igralca, pa se tega več v bistvu pravzaprav niti ni, ker je tudi moderna tehnologija ljudi, ki bi radi danes ali pa se trudijo postati biti igralci, ali pa so že celo mladi kolegi, so že toliko z novimi tehnologijami in vsem, kar se na svetu dogaja, v bistvu blizu in zliti, da tistega gledališča, v kakršnega sem vstopil jaz leta 1997, ko sem šel z akademije ven, ko, ne vem, je bil v celem ansamblu en mobitel, interneta ni bilo, mislim, danes si ljudje ne znajo predstavljati sveta, svežine, zabave in updata brez interneta in brez telefona, mislim, brez kabelske televizije, stari, to je bila kamena doba, ne, se pravi, komedija del arte, to smo mi, ki smo danes stari proti 50 let, mi vemo, kaj to je. Ne? Da oni ne vejo, če boš ti prišel na predstavo, pa ti ne veš, pa ne veš, ali je kakav stopnica sploh prodana ali ni. Mi ti tega ne veš, stari moji, ti ne veš, ki je dom, nobenega GPS-a ni, nihče te ni klico. Ti si pred enim mesecom rekel, se vidimo tamo ob 19.30, četrtek, te si pa pač šel ob dveh popovdne od doma, pa si bil tam, pa ožvijo, kaj se bo tam zgodilo. Nihče te ni ob šestih klicov, kaj ste že tu, če te ni imel kam klicati. Pa še avto se ti je pokvaril, dvakrat v mestna poti, pa si mogel reči prijem eno uro kasneje. Enkrat smo Zijana Sokoloviča čakali v dvorani mestnega gledališča v Ljubljani, ko se je z Dunaja pelal, pa je bila neka gužva in se mogel, ne vem, na neki pumpi vstaviti, da je telefoniral. Dve uri smo ga čakali v dvorani, da je prišel na predstavu.
ob 10 zvečer se je začelo, namesto pol 8. To pa je. To smo čakali. Super je bilo. Ampak je skratka, bilo... mladim bi rekel, da je apsolutno povsod zelo veliko tega zavideti, kar je. Je pa še ena stvar, ne? To je pa to, da je pa tudi v starih stvarih zelo veliko šole noter, ki jo pa danes mladi kolegi težje k njej pristopijo zaradi tega, ker danes več nismo navajeni biti zelo dolgo močno skoncentrirani na eno stvar. Danes zelo hitro menjamo, gremo naprej, ne posvečamo se dolgo nekemu treningu, ampak do neke veščine prideš z nekim konstantnim treningom, z nekim drilom, z neko koncentracijo, da tudi takrat, ko ne gre, ne obupaš, ampak greš dalje, ker nekam te bo pripeljalo, samo ne smeš nehati hoditi. Ne. Danes pa živimo pač v čakanju na cepivo. Ne. Mi bi radi bili cepljeni proti vsem, imuni bi radi bili na vse, nobenemu se ne bo nič zgodilo, vsi smo zaščiteni, noben ne bi pravzaprav želel če ilustriram glave na tnalo oziroma vzeti velikega tveganja nase. Nihče ne bi rad tvegal več, preveč. Ne? In tveganje je pa seveda ena zelo dobra šola za odločnost, koncentracijo, pogum in da se tudi naučiš zelo dobro sprejeti trenutke, ko ti ni vse tak naklonjeno, kot si ti misliš ali pa si v sanjah na YouTube predstavljaš, da bi lahko bilo. Ne? Ja, ja. Evo, recimo jaz sem tle na teh open mic fazi, ker se tiče stand-upa, ne? In tudi, kakor gre eno obdobje ti malo slabše, ne? Te čaka eno lepo presenečenje, ponovat malo napreduješ, ali to, da začneš malo več igrati, da upraviš še kak drug glas, a za tebe še obstaja zdaj neke stopničke, kjer misliš, da bi se lahko izboljšil, ali je to to, da je to štertik? Ker že toliko časa to delam, je občinstvo Tadeja Toša nekak spoznalo in za občinstvo je Tadej Toš, tudi to, da se on malo spreminja, pa da včasih meglo brcne, pa jaz ne rečem, da ne, zaradi tega, ker moraš meglo brcen, zato da vidiš, kak je lepo, ko žogo zadeneš tudi, ne. In moraš vedeti, kak je, ko sfališ. In v vsakem primeru, jaz oder dojemam kot svobodo. V gledališču, v zaprtem sistemu igre in repertoarja sem se čutil kot zaprtega v kletko. Jaz sem imel občutek, da bi lahko 1000 stvari naredil, ki jih nisem mogel zaradi tega, ker smo bili zmenjeni, da ne. Ker pač to ni korektno in profesionalno. Za drugač začeti delati stvari, če smo mi nekaj trenirali. In sem iskal to svobodno polje, ki sem ga našel pač v samostojnem nastopu, zaradi tega, ker takrat pa si sam na odru in so odgovornost tudi sam prevzemaš, nobenemu nisi nič dolžen, z nobenim nisi v nekem partnerskem odnosu, za katerega je treba skrbeti, temveč zgolj z občinstvom, do katerega čutim veliko spoštovanje, ljubezen in odgovornost. In občinstvo se na mene vedno lahko zanese, da bom vedno dal vse od sebe, brez figer, že po čisto vsakič od 1000krat ali koliko krat je bilo. In jaz tudi vem, da po občinstvo pride, da so oni tam zato, da bi bilo, da oni niso tam zato, da ne bi bilo. Se pravi, če smo odprti in pristopimo en k drugemu, imamo zelo dobre pogoje, da se bo nekaj zgodilo. In zgodi se še ena stvar, zaupanje v ta trenutek. Namreč problem komedije je veliko krat tudi v izvajalcih, da ne zaupajo sami sebi, to je prvo, ne zaupajo občinstvu. In vsled nezaupanja bi radi imeli kontrolo. Kontrolo bi rad dobil na ta način, da se čim bolj naučiš, ker bolj, ko si se ti naučil in se enkrat videl, da je, lahko zaupaš v to, da bi tudi danes moralo biti, ob tem, da današnjega občinstva sploh ne spustiš zraven, niti trenutka ne spustiš zraven, zaradi tega, ker se bojiš prepustiti, kaj bo, če ti nimaš kontrole. Najlepše pri komediji pa se meni zdi, da ti voziš pravzaprav brez kontrole. Ti se pelješ v sankah po nekem toboganu, nimaš kontrole. Ti veš, da bo šlo levo, desno, gor pa dol, pa da se boš pelo, pa da greš, ampak samo se tak nekak mečete levo, desno, ti samo paziš, da se ne bi kam z glavo noter zabil pa zadev, da pač zadeva gre naprej, se pravi. Najprej sem mislil pred 10 leti, da je komedija to, da ti moraš vleči ljudi za sabo. Oziroma jih dvigniti ali pa potisniti.
in da plezaš gor, da ti plezaš gor, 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 gor proti vrhuncu. Ampak to, da plezaš gor, te ful utrudi, je tak? In zdaj pa nekak veselje iščem v tem, da skačem dol, da za začetek rečem, ne, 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 mi smo zdaj na rampi, smo itak že, zdaj se bomo pa po to bogano dol spustili in non-stop bo šlo dol, se pravi, hitrost bo prišla sama od sebe. Ne, jaz bom vedno hitrejši, ker tečem po ravnem ali pa v hrib, ampak ne, mi gremo dol, itak bo šlo vedno hitreje, samo ne bremzati, stari moji. Voziš brez bremze, imaš bolan, bremze pa ni, zdaj pa fuck it, stari, zdaj se pa peli skozi šumo, po kamenju, po cestah, skozi hiše, nekomu skozi dnevno sobo, ko v risanki, se pravi, nerealno postane možno. Svoboda ena nastopi in tudi besede in ta film, ko se ti hitro dol pelješ, se ti sam pred tabo se zlaga vsako stotinko sekundo novi in pravzaprav gre za eno, za en tobogan, za en roller coaster, za eno veselje, ene hitrosti, ki nekam gre, ne, in totalni žur. In jaz imam najrajši to, da se lahko na odru popolnoma prepustim in zabavam in da vidim, kam bo to šlo, brez da bi imel občutek, da nekam mora iti. Ker prvih par let sem imel občutek, da nekam mora iti. In ta občutek sem jaz na svojem telesu tu čutil naslednji dan. Moje telo je bilo naslednji dan utrujeno in zlomljeno. In sem rekel, pa ne more moje delo biti tako, da jaz grem med ljudi, pa da se mi imamo dobro, pa da se imamo vredi, jaz pa sem naslednji dan taki, kot da me je kombajn povozil, stari. To ne more tak biti. Jaz se moram naslednje jutro zbuditi ko rožica, če sem se včeraj imel super. Se pravi, ki je oni ključ, ne? In potem sem začel pač pri sebi, se vsak po svoje to melje, ne vem, če to komu sploh še zanimivo, če še to kdo gleda, začel iskati, kje je moja pot. Kje je moja pot? Moja pot ni, da imam puls, preden grem na oder 140 ali pa 200, moja najboljši puls, preden grem na oder je 80. Tu. Da je čisti mir. Da je čisti mir in vse se zgodi takrat, ko se ti s to bogana poženeš. Ne pa, da imam jaz puls že prej, preden se je nekaj zgodilo. Ampak sem ga prej imel, da se razumem. Človek se skozi leta in skozi količino nastopov optimizira svoj sistem nekak. Ne? In zaradi tega, ker sem na odru lahko zdaj tak nekak svoboden, tudi pripustim na oder kateri koli žanr, če treba. Lahko recitiram Prešerna, lahko pojem pesmice, lahko čitam časopis, lahko bi kaj kuhal, če bi bilo treba, lahko bi drva sekal, lahko bi avto popravljal. Vse eno je, kaj delaš, ko že imaš energijo vzpostavljeno. Ne? To si zelo lepo povedal, ja. In tudi brez skrbi, recimo, ok, ti si že on surfer, ko znaš zajeti ta val in uživati v surfanju, ne? Jaz sem šel v uni fazi, kukaj, ko bacam gor na surf, ne, pa bi večino časa ne rata, ampak tole naše... Bo, sam delati treba, veš, delati treba, strajnost, ne, tako si rekel. Drugače to gledajo tudi naši kolegi komiki, ki so že kar izkušali, no, in tudi pušajo pol vesele komentarje, tako da te več ne skrbi, ker, a veš, si zanimiv človek. In zdaj mi pa ena stvar povej, ne, na kadarkoli grem na Štajersko, konc posod vidim tvoje plakate, ne, jaz sem za Savc, ma jih bolj redko vidim. V Ljubljani ne vidim enega tvojega plakata. V Kopri, v Maribori, sorry, stari, ja bi sem v Kopri, v Krajini, nisem videl. Kako je to? Kako je to, da se skoncentriral, a si rekel Štajersko, bom jaz jemel in ostali pete se solit, ali si rekel, ma pustimo te Gorence pa Dolence pa Primorce pa v srednjo regijo? Nikakor ne, je pa to zelo zanimiv fenomen v Sloveniji. Jaz, ko sem začel delati na Ptuju in v Mariboru, v enem domačem okolju, kjer sem tudi občinstvo lahko, mislim, poznal sem, da, no, kak bi rekel, vedel sem, kakvi ljudje so to in kaj bi tu zdaj bilo in šlo in tak naprej. In potem sem rekel tak, ne, zelo težko je v zabavi in v humorju biti tisti, ki bi šel nekam, pa bi rekel, jaz bi rad prišel, oziroma jaz bi rad prišel, oziroma jaz pridem, pol pa bi se čudo, da ga nekdo ni prišel gledati. Ne? Če te tudi nihče ni povabil v resnici. Ne? In jaz sem rekel, jaz bom delal svoje, tak kot bom delal in kolikor bo ljudi zanimalo, tam se bom jaz tudi pojavil in to bom naredil.
ne bom pa iskal poti, da se pojavljam nekje, kjer ljudi to ne zanima. Ker če bi ljudi zanimalo, potem bi zagotovo vstopili v kontakt z mano in bi rekli, mi bi imeli tu neko predstavo, ne? Nas zanima. Ne? Če pa nikoga ne zanima, pa imam jaz toliko drugega dela trenutno vse posod okoli, kvalitetnega, lepega pa to, se vsake toliko vzamem kaki taki safari, da gremo nekam probati, čist zato, da vidimo, kak je prazna dvorana. Naprimer, ko priješ nekam, oni rečejo, kaj te to ti dela tu? Kaj te on dela tu? Reče, še nič. Predstavo bomo imeli, če kdo pride, prije, če ne pride, ne pride in tu in tam se trenirajo dosti krat lahko take zelo zanimive stvari. Ampak v Kranju sem nastopil, naprimer, v 12 letih enkrat. Ne? Na Gorenjskem sem nastopil v 12 letih dvakrat. Enkrat v Kranju, enkrat v Železnikih. Na Primorskem kar veliko, na Dolenjskem kar ja, Koroška je v redu. Bela krajina, bolj tak, Ljubljana, je pa zelo specifičen teren, ne? Ki je, kak bi rekel, Ljubljana je, ne povabite kar tak. Dobro, sam... Ljubljana ni tista, ki vabi, no. V Ljubljano se moraš hteti priti sam. Vse mene ni nihče povabano v Ljubljano še do zdaj. Pa ne pravim, da stari. Za Punch festivale smo se dvakrat pogovarjali, ok, ali trikrat, nekaj časa. Ampak za Punch festivale sem imel pač pomislek zaradi tega, ker jaz sem preveliki porabnik časa in enostavno nimam te discipline, da bi lahko bil samo 15 minut na odru. In me to tak frustrira v resnici, da vem, da nisem gospodar časa, ko sem na odru, da ne, menim, da je eden od temeljev komedije to, da ni čas gospodar tvoj, ampak da si ti gospodar časa. Mi si življenje lahko skrajšamo, ko se imamo dobro, ne, čas gre drugače, relativnost se vzpostavi in tako naprej, se pravi komponenta časa, koliko minut je komu odmerjeno, da bi to šlo, ne, tam jaz nikoli ne stopim not, naprimer. Ne vem, mogoče se nisem naučil, ker nisem bil v takih okoliščinah, ampak zdaj tudi vidim, da ni treba, enostavno. Sicer pa je tak, ne, enkrat je bilo, ne vem, o 50-letnici Hale Tivoli, takrat, ko to je bilo malo po televiziji, sem najel dvorano, sem najel Halo Tivoli in sem naredil eno predstavo tam. Ne. Zaradi tega, ker me je zanimalo, kak je to, ne, če narediš predstavo o 50. obletnici Hale Tivoli v Hali Tivoli, ker takrat sta bila že prej Valič pa Audič sta imela, ne, iz Špas teatra sta imela nekaj not, pa sem to gledal, pa sem bil, kak je to veliki dvorani, pa sem rekel, daj, da vidimo, kak je. In smo nekako, no, na tanki nuli smo šli skozi, tako da izkušnjo iz tiste velike dvorane imam, ampak tehnično je bilo v nekem trenutku tak, da smo vsi želeli rast in želeli kazati tudi neko rast. In koliko ljudi zdaj tu za nekaj pride pa to. Moja izkušnja je, da je optimalno število ljudi za eno izjemno kvalitetno, toplo, nepozabno, direktno povezano predstavo 100 ljudi. 100 ljudi, to je to. Jaz rajši grem 10-krat po 100, ko enkrat po 1000. To je ne zato, ker dihati z ljudmi, ampak se, že sam na Štajerskem konci imaš najbolj 100 kulturnih domov, ker imajo glih to kapaciteto. Ne? Kapaciteta kulturnih domov je, po moji izkušnji v Sloveniji, tu ne, 200 že je kar. Tudi 250, ki ni tako malo, 300 se tudi najdejo, do 400 tudi prilezeš. Manj po 100 takih kulturnih domov pa skoraj da ni v Sloveniji. Tako da 200 je nekje povprečna kapaciteta sedežov. Ne? In to so že dvorane, v katerih se lahko dogajajo čuda. Ne? Od feelinga, bom rekel. Ne? Samo o tem govorim. Ne? A si pa bolj uživo, kakor si zdaj... Kaj ti misliš, da jaz nič ne delam v Ljubljani, naprimer? Ne, jaz, glih to sem ti mislil reči, da delaš ful, ne? Mislim, da ne, mene zdaj
Če si rekel, da ni v Hoferju, pa to mene zanima, kak ti z one strani misliš, kak to, da, kaj bi bil fenomen, da, ne vem, me ni toliko v Ljubljani, kak so to dveni vidi, ker to mene tudi zanima. A ja, ne, a veš, kakor greš nekam na, na stop, da, pač ti open mic-i, ki so bili po Sloveniji, pač vidiš tam plakate, recimo, Tim Vodopivci imamo predstavo, Perica Padeš, Novak sta imela Slovenci po, vidiš te plakate, da so še izobešeni ali po plakatnih mestih, ali po kulturnih domovih, ali kjerkoli so te lokacije, ne, in kol ne vidim, da je to še bil tukaj, ne, tvoje znamke ni nikjer gor. Ja, nije, ne, ne vem, ja, nije. Ja, ne, vse čez bil enkrat v Kranju, da je tudi da bom videl, ne. Ne, ja, pa bilo v Kranju, takrat, ko sem bil neki bazen, je to tam, neki bazen, ja, ja. No, super je bilo, ne. Vse je bilo črno. Da ko sem stopil tja noc, sem rekel, kak je te lahko v taki količini črnine komedija doma not. Ampak je bila, ne? Se kje druge pa bo. Se če vse od nekaj lepo pa rožno, to tam ni nič, ki je veliko preveč, ne? Smešnega. Ne vem, stari, gled, ne? Ker zgodi se to, da najkrat imamo lahko mi tudi neke predsotke, ne? In fora je v tem, ne? Da, da, vsaj jaz tak mislim, da ni, ne, ni predsodek, ni dober, ne. To je res, to je res. Voboda ne vsebuje predsodka, ne. Ta je že kar globaka. Jaz svobodo, do svobode možeš biti zelo odgovoren. Govorim o svobodi na odru. Govorim o svobodi tega, da ko ti stopiš na oder, naprimer, jaz tudi govorim iz gledališča, ne, ne. Ti odru, ki je že vse te zgodbe imelo, vse like je videlo, vse kralje Lire, Macbethe, Romea, Julio, vse je to videlo, Mekija, Moža, Brehta, vse je bilo, Ibsen, Cankar, vse so te deske že videle, one so vse to čule, ta dvorana vse to ve, to vse not nekak v njej ostane, recimo ti čutiš energijo prostora, ko nekam stopiš. Ne? In da ko stopiš na oder, da pravzaprav, če je oder dober, in zagovorim metaforično o odru, ki ti lahko da tu stopiš na kakaj oder, ki škripa celi pa se podira pa vse, ampak oder kot metafora je kot neka, bi rekel, kot neki oddajnik, kot neka sprejemna satelitska antena za to, da si ti lahko tam gor svobodno. Fora tega je to. Ljudje tudi zaradi tega radi grejo v gledališče, ki vidijo novi svet, ki to njih osvobaja tega, kjer so. Se pravi, ključ, ki ga jaz razumem v tem, je definitivno svoboda in ljubezen. Ljubezen, rad med to, kaj delaš, ne da je težko. Ti ne moreš iti narediti dobrega programa, če je tebi to težko. Zato, ker se vidi, da ti je težko. Človeka, ki mu je težko, ti vidiš, oder je povečevalno steklo, on ne more skriti, da je njemu težko, razen če je že zelo, zelo dober. In se lahko odmakne samega sebe od tega, da je njemu težko. To je pa spet magična formula odra. Namreč, veliko krat se je zgodilo tudi v gledališču, tako pa jaz vem, da te boli glava, tako da misliš, da boš crkno, pa te po eni minuti predstave, glava v predstavi neha bolet in ko greš domov, te glava ne boli in zjutraj te boli spet naprej. Ali pa da imaš išjas, ne moreš hoditi, komaj te do odra privlečejo, na oder greš, skačeš po eni nogi, domov te pa peljejo z rešilcem. Se pravi, ta adrenalin, ki se zgodi v tem prostoru, tudi na izvajalca vpliva, na njegovo telo in na njegove misli. In zdaj, če je to neka svoboda tega, da je vse v redu, da je v redu, ne da je treba zdaj prepričati nekoga, ki se ga ne da prepričati. Mislim, veš, kaka izguba energije je to, da se ti trudiš prepričati nekoga, ki ga itak ne moreš prepričati. Zakaj, stari? Da. Ok, tukaj imaš en možnost, mislim, to je ful dober nasvet, ne, ker večkrat v dvorani se skuti sploh, mislim, jaz to upazim ful, ne vem, koliko drugi, ampak recimo, da se ti par ljudi smeji, ne, en je pa tam s prekrižanimi rokami, ne. Stari, in vedno. Da glih tega vidiš, kako je pri tebi to. Vedno je ta s prekrižanimi rokami. Vedno je in najprej ga tudi gledaš in najprej ga tudi on tvojo pozornost ali pa mojo privlači. Jaz sem odkril pač da imam vedno podobne tipe ljudi v dvorani. Povsod, kamorkoli prideš, imaš enega takega, 20 takih, 30 takih, enega takega.
In eni posebni tipi ljudi se tudi v dvoranah zmeraj na isto mesto vsedajo. Onega boš vedno videl. Zakaj se on vedno tak vsede, da boš ti njega videl? Zakaj on v zadnji vrsti tak ne sedi? Zakaj pride on v prvo vrsto, pa se tak vsede? Zakaj tisti, ki se niti enkrat ne bo zasmejal, sedi v prvi vrsti? In ti njega non-stop vidiš. Zdaj lahko te zmoti, lahko ne. Nekaj časa te zmoti, ko nimaš izkušnje, potem te več ne moti, ampak se non-stop z njim ukvarjaš. In zdaj, če sem imel tako enega na predstavi, poleti, prva vrsta, pa ko sta prišla v prostor, bi se lahko vsedla kjerkoli. Prva vrsta, prvi človek do mene, dotaknil bi se ga lahko vsako sekundo. Eno uro, nič. Nič. Pa je lepo treskalo po dvorani okoli, vse je bilo tako, mora biti. Samo nič. In mene zdaj, on ni zmoto. Jaz sem delal prek, ampak sem vmes gledal, kaj je tisto, kaj bo tega človeka zbudilo. In po stari šoli gledališki, ali pa, ne vem, bi rekel, prevzetni energiji nastopajočega, bi rekel, to ti mi je celo predstavo vničo pred mene, se je vsedo, on je kriv, da predstava ni bila dobra, zakaj tu on sedi, se pravi, vse bi na njega preložil celo negativno energijo. Ampak rečeš, ne. Mogoče je on gluh, to je prvo. Lahko bi bil. Ampak ti tega ne veš, stari moj, on sedi in te gleda. Poleg hoče biti, ti ne veš. Ne moreš najprej biti slabe volje, če se on ne smeji, dokler ti ne veš, če je on mogoče gluh. Mogoče je on avtist, ki so ga komaj ven privlekli, pa so rekli, da je nekaj lepega, naj pride doživeti, zdaj bo pa on prišel, ti još po njemu rekel, kaj mi delaš ti v prvi vrsti, če mi tak sediš, pa se ne smejiš. In gre za popoln nesporazum, se pravi, ne soditi sploh nič, ampak pustiti, da se dogaja, kar se dogaja, vmes kontrolirati. Na koncu sem pa rekel neko stvar, ki bi, ne vem, samo to še rečem, pa sem samo nekaj sem še rekel tak, glih toliko samo da rečem, in se samo on smejal. Od vseh, se pravi, eno uro, ko so se vsi, se ni, pa se jaz nisem bil nič jezen na njega, pa nič, ampak sem rekel, upam, da te bom nekje našel, jaz bi tebi rad dal ljubezni, jaz bi tebi rad dal to, po kaj si ti prišel, stari. Samo ne morem samo tebe iskati, ker je vas 200 tu, jaz bom non-stop iskal okoli z mislijo na tebe, da si ti še vedno tisti, ki bi jaz rad, da gre zadovoljen domu, ne da dve uri v prvi vrsti tako se ti pa reče, brez veze je bilo. Samo ne more tega reči, če je bil v prvi vrsti, ker drugače naj v prvo vrsto šel sedeti, ne razumeš? In jaz rečem nekaj še čisto brez veze, tak peng, onega vrže in to je bil taki lepi trenutek za mene, pa za njega. Da smo rekla, ampak je bilo predstave konec, pa so rekli, fantje, zadaj, samo danes je bilo pa drugačno. Danes je bilo, nekaj je bilo danes drugače. Pa niso videli, ker oni niso videli tega človeka v prvi vrsti, ki so bili zadaj. Ne. Se neko ja, drugače je bilo to, da se je vmes okoli vsega še dogajalo to. Naprimer, to je en tipičen človek, prva vrsta tak, nič, pol pa enkrat mogoče ja. En tipičen primer je, kaj pa jaz vem, zelo dobro razpoložena dama srednjih let z kakimi 10 do 15 kilami preveč, ampak jih zelo dobro nosi, to pomeni, da je ona tudi sama sebe osvobodila, da nima predsodka pred samo sabo in spusti iz sebe celo emocijo, ki gre in ona lahko za sabo potegne brez problema 200 ljudi anytime. To je tipično, to so prav tipični neki tipi ljudi, ki jih vse posod srečaš. Ne? Potem imaš zelo hitro odzivajoče se, v malem odstotku je tisti, ki bo celo dvorano za sabo potegnil moški, naprimer. Ne? Tako da samo moškega čuješ, kak se smeji in da ga vsi njega čujejo, kak njih potegne za sabo. Ne? Naprimer. In je, mene to nekak ne zmoti. Ne? To je, meni so ta srečanja super fascinantna in... Nimam pričakovan od občinstva, kaj bi oni morali, da bi jaz bil zadovoljen. Ker dosti nastopajočih naših kolegov je takih. Kaj moreš ti narediti, da bom jaz zadovoljen? Jaz odra in našega programa ne razumem tak, kaj mora občinstvo narediti, da bom jaz zadovoljen. Ja, tukaj si pa radimo kar dobro obrno. Ampak, a si tudi, recimo, ki si prepoznal te arhetipe, ne? Zdaj, ki si naštel že dva, A si delal tudi material pol načrtno za njih? Ne. Predvsem ne zaradi tega, ker so
precej redki, zato ker so v manjšini in ker njih potem cela ta kolektivna energija z njimi itak nekaj naredi in ker na primer 200, kako bi rekel, hitro vnetljivih šibic nekak nima potrpljenja za to, da bi čakalo eno mokro šibico, da se ona tudi vžge. Ne? Ampak ta mokra šibica med vnetljivimi šibicami bo itak zagorela, ne? Če pa ne bo zagorela, pa je še vedno 200 šibic gorelo, a ena pa pač ni. Ne? Ja, ja. Ko si rekel, se pravi, da je te najbolj udobno tam okrog 100 ljudi idealna publika. A si pa bolj uživo v Narodnem domu, ki si nastopil, zdaj, ki si začel po ta prvi koronski zgodbi delati te predstave po predpisih, ali si bolj uživo, kot je bil cel Narodni dom v Mariboru napolnen? Ko se je začelo in smo postavili noter 50 sedežev, sem rekel, joj, to bo strašno, to bo grozno. Zato, ker smo mi bili navajeni na to, da je v dvorani veliko sedežev in da je na teh sedežih tudi veliko ljudi. Mi smo bili na to navajeni. Zdaj pa je bila dvorana prazna in je bilo treba začeti, ampak vsi sedeži so bili zasedeni, ker jih je bilo noter itak dovoljenih samo 50. Se pravi, ti praznega sedeža nimaš, tudi če imaš večji prostor. In zgodi se to, da je ljudje bolj udobno sedijo, to je prvo, kar za njih ni slabo. Ljudje bolj udobno pridejo, kar za njih ni slabo. Ljudje se v manjši gužvi med temi bacili pa virusi pa to, kar je, počutijo bolj varno, kar za njih ni slabo. Mi pa gori stojimo, ti pa zdaj pač vidiš neke praznine. In zgodi se to, vse v mojem primeru se je, jaz sem imel tak občutek, da so ti ljudje, čeprav jih je bilo samo 50, lahko enako uživali v predstavi, kot prej, ko jih je bilo 300, ob tem, da sem jaz zdaj vseh 50 videl in vseh 50 je videlo, da jih jaz vidim, pri 300 pa nikoli nisem videl vseh 300, če tudi so mogoče oni mislili, da jaz njih vidim, ampak ne. Se pravi, z vsakim se lahko ena drobna nitka vzpostavi, to ni slabo, to je dodana vrednost in niso bili tako močni smehi, ni trajalo, ampak zgodilo se je pa enako vse, kakor bi se zgodilo in dogajalo, če bi nas v dvorani bilo več. Samo da je nivo bil drugačen, drugače se posluša, drugače se pristopi in ta mreža energetska, ki jo sicer tvori v veliki gneči to, da imaš ti prvega človeka tu poleg sebe, pa da ti njega zelo slišiš, kako se smeji, pa vse in reagira in diha in to. To je zelo vse razmaknjeno in se ta mreža nekak bolj na gosto tkala, ampak jaz nisem čuto, da so med sedeži luknje in energetske praznine, kakor bi jih čuto, če bi v dvorani bilo 200 ljudi, pa bi noter bilo še 50 miz, me razumeš? Če bi bile pa mize v dvorani, bi pa jaz mize čuto kot energetske lukne, tam, kjer ni povezave človeka s človekom. Zdaj pa je bil prazen prostor in to je bila polna ena mreža, ki je funkcionirala in ljudje so se imeli dobro, ljudje so bili sproščeni in zadovoljni. Je pa res pač, da je to manj ljudi in je bilo treba iti na mesto na eno predstavo, sem šel 7-krat. In sem rekel, bom pa šel 7-krat, če so danes taki časi, kak bomo pa imeli? Ja nič, ponedeljek, torek, sreda, četrtek, petek, sobota, ponedeljek. In je bilo tako. In je bilo super. Popolnoma nova izkušnja tega, da greš vsak dan, ne da čakaš. Zdaj 2 dni nič, pa 3 dni nič, pa potem je ena velika, pa ena sredna, pa ena mala, pa 2 dni nič, pa zdaj počivam, zdaj se regeneriram, zdaj grem. Ne. Every evening. In ista svežina vsak večer, super trening. Jaz sem užival, komaj čakam na novo odprtje, ko bo zopet tak. Se pravi, ljudje se bojo mogli kar grebs nerbr za te vstopnice, ne? Ker zdaj ne res rabijo, ne? Ja, to se je pokazalo zdaj tudi ne, pri tem online eventu v Narodnem domu, da je ta tesnoba in ta razmaknjenost na nas toliko vpliva, da si želimo priti na kup, želimo ene stvari pustiti za sabo. Enostavno jih želimo pustiti doma, zato človek tak rad gre tudi malo od doma. Se potem rad prideš nazaj domov tudi, ampak tudi lepo je od doma iti, malo da pustiš ono za sabo. One misli pa to, kar je, da se odpre en ta svet, o katerem sem že večkrat govoril,
ta svet, ki se nad nami lahko odpre, takrat, ko se mi družimo, ker to je neverjetno, na primer, kake lepe občutke lahko v človeku, govorim kot gledalec, sproža, ko se nekje vsedem, gledam kakega kolega ali pa kako dobro predstavo in ko neham misliti vse, najlepše je gledati takrat, ko kot gledalec lahko nehaš misliti. Ko veš, da ima oni gori vse pod kontrolo, da ve, kaj se dogaja in da so ljudje tukaj udeleženi in da se ti lahko nehaš spraševati, kaj je zdaj to bilo, to zdaj ni bilo, bi to moralo tak biti, ali to zdaj bilo malo, kaj si jaz o tem mislim, ne, treba je nehat misliti in če lahko gori na odru tudi nehaš misliti, ne, te pa je to, meni je to najboljše, no. Meni je to veselje, to je ena taka, ko igra otrok, no, tak igrivo je. Evo, še ena stvar ti lahko vem iz tega zagorskega tvojega nastopa, ki sem ga imel čas doživeti. Po 2 urah pa pol, ko si ti zaključil, so ljudje ustali in so vprašali, a je že konc? So mislili, da je pol ure minilo, ne pa 2 ure in pol. Čas si relativiziral, stari, majka, the best. In še eno stvar, izjemno lepo imaš na svojih nastopih, povezuješ ljudi, kako si rekel, energijo čutiš in jih daš tudi za pet, kekčevo pesem. Tudi to smo peli, zdaj že tudi kaj drugega pojemo pa to, ampak tehnično, pač ne, to so tehnične zadeve, ne, veš, ples, petje in smeh so gradniki veselja, veselje pa je gradnik sreče, se pravi, zakaj bi jaz na odru, ko grem na oder, 2 gradnika veselja izpustil, če pa vem, da so 3. Da razumeš? A si kdaj je bil kak, ki so ti prišli plesati na oder? Ja. Ne pove to zgodbo na hitro. Bilo je, imel sem tam en, v enem delu sem govoril o slovenskem vlakcu, ki se pač hakla nadaleč. Potem sem pa govoril o lambadi, ne, o vlakcu tihomorskih otokov, ki se pa hakla bočno, ne. Magnetno, ne? Ne na hakle, ampak na magnet. In sem rekel, da če bi zdaj radi oni to videli, ne? Če je kaka kandidatka, da lahko malo pokažemo, kak se je lambada hakla. Ne? In seveda, ne, je se zgodilo, da me je presenetlo. In takrat, ko si presenečen, nisi tisti, ki ima za tebo pod kontrolo. Ne? In je ena zelo zanimiva gospa priletela na oder, zelo zanimiva. Najprej je uživala, do takrat je bila odprta, v komunikaciji smo bila non-stop, spet je bila tu, bi rekel, v zvezi z revijami in lepotnimi ideali, ki jih mi gledamo, je bila ona izven tega lepotnega ideala, ampak je bila prelepa. Ona je imela tak lepi glas, tako lepo milino, tak lepo je dišala, ona je bila taka neka cela prijazna, lepa, to je bila taki lepi človek, kot pred tabo stoji, in zdaj je vesela, tudi se greta, tudi, in zdaj bomo mi dva pokazala lambado in tam je 200 ljudi in je vse eno, ker mi dva moramo nekak, in jaz sem rekel, gospodična, mislim, jaz se upravičujem, jaz vas ne morem tu tako zahaklati, zdaj enostavno ne gre, mislim, glej, jaz lahko govorim o tem, kak bi, pa kak bi to bilo, pa kak bi se mi upirali, pa kak bi zdaj jaz prijel, pa kaj bi si kdo mislo. Samo zdaj, ko smo pa tu gor, ne, pa lahko naredim samo eno drugo stvar, ne, ki nima zveze s to lambado, ker mi smo se zdaj srečali v enem drugem trenutku, to mi dva oba vema, ki tu gori zdaj stojima, da je to nekaj drugega kot lambada, tako da, če dovolite, samo pristopov in če se lahko objamemo na kratko, samo čist, lepo, toplo, da se stisnemo, da začutimo toplino en drugega, ne da tu zdaj delamo neki program, ker smo se že 2 uri tak lepo imela, da se je moralo zgoditi to, da se še dotaknemo na koncu, preden gremo domu nekak brez, da bi si kdo kaj mislo slabega ali ne lepega pa to in je od lambade to odišlo takoj nekam čist drugam, ampak se pa zgodi, ne, vdor na odr, ko neka druga energija pride gor, ne. Ali je to, pa ni to hekler od zunaj, zato ker on je še vedno tam, sicer če hekla predolgo, pokvari prostor gledalcem, ne meni, mislim, kaj ne rečem, jaz lahko neham govoriti, pa grem domov, kaj te zdaj, mislim,
Ne, ampak ljudi, ki so prišli zaradi programa, imajo zdaj problem, star je zato, ki ti heklaš. Jaz nimam problema. Tako da zmenite se vi dolje, ne? Kaj bote? Da jaz tu gori nimam problema. Lahko sem ja tu imenjamo pol ali kakorkoli vse. Tako da hekler ni taka stvar, ko nekdo ko stopi na oder gor. To se pa redko zgodi, ne? Ker tam pa res pride druga energija in se celi ta energetski prostor se spremeni in ti postaneš partner z nekom. Ti več nisi sam, ti postaneš obziren, iščeš kompromis, iščeš skupno pot, ob tem, da niti v trenutku ne veš, kaj oni drugi človek misli. Ti ne veš. Ti ne veš, on samo stoji pa te gleda, on si lahko misli, lahko nič, lahko marsikaj, lahko se bo odzval, lahko se ne bo odzval, tako da najboljše, če ga ni, ne. Ampak je bilo super. Ne. Lepe stvari se zgodijo tako na poti, veš, se oživijo, ko boš pisal knjigo spominov svojih, boš videl, se bo tega nabralo, ne, res veliko. Še posebej pa je lepo to, da vidiš, koliko ljudem pomeni to, da so bili nekje zraven, kjer se jim je nekaj lepega zgodilo, pa je bilo toplo, pa jim to daje upanje skozi, ne vem, najlepe usode v življenju, da jih to lahko pozdravi, pomaga jim na poti do čakanja, do transplantacije srca, pa take zadeve, ne. To so stvari, ki so pošteno, energetsko, optimistično, močne na osnovi naklonjenosti, odprtosti, poguma, sprejemanja in ljubezni in upoštevanja drug drugega. Ne. In tu je komedija tako močna, zato ker ona lahko upošteva tudi nekaj, česar družba ne more. Komedija lahko upošteva vrste v krematorijih. Komedija lahko reče, za mene je to absolutno upoštevanja vredna tema in temu bomo zdaj posvetili 15 minut. In če se temu posvetiš pošteno, ne kaj sem si jaz mislil, ampak pošteno, se bojo tudi 85 let stari ljudje, ki v dvorani sedijo, temu smejali, pa so prvi vrsti, ki grejo tja tehnično gledano. Zato, ker je pošteno, ker je to življenje. Komedija je svetloba, veselje, vedrina, ljubezen, življenje. In meni je vse to super, zato sem tako rad na odru. Pač in razvijam neki svoj sistem in tudi vsem mladim kolegom, želim na poti iskanja samih sebe in svojega izraza in kaj je njihovo sporočilo gledalcem, ker vsaka predstava ima neko sporočilo. Želim veliko sreče in potrpljenja in priložnosti, kjer bi se zgodile lepe stvari, ki bi vam dale upanje, da se to splača delače naprej. O, kako si lepo to povedal. Res, tadej to še najlepša ti hvala za tole danes. Da mi sam pove, če te ljudje hočejo najditi, ne? Ponavad rečem, to za mlajše komike naštejem vse Facebooke, page, kar kol imajo, ne? Ampak ti si izkušen komik, ampak tebe očitno treba tudi povedati, ne, kje te najdejo, sploh oni z Gorenjske očitno. Veš kaj, jaz mislim, da se vse zgodi ob pravem času, ker če se zgodi ob pravem času, se zgodi tudi na najlepši možni način. Če se zgodi ob nepravem času, ni tako lepo, kot če se zgodi ob pravem času. In 100% se zgodi, kar se zgoditi mora. Ne? Je pa res, da smo Slovenci kar razdrobljeni. Ne? To so združene občine Slovenije, smo mi. Ne? Ja. Smo kar razdrobljeni. Ja, ampak smo pa tudi skupi, ne? Če ne drugega v jeziku. In hvala, da ga plemenitiš svojimi nastopi. Kaj še rečem? Tadej Toš, ne na tadejtoš.com, ker ti je kitajc, kako to strg, ne? Najdete ga drbaš ja, na... Ja, Viagro prodaja. A? Viagro prodaja. A ja, ok, dobro. Kitajska Viagra se gor prodaja, se najkrat čo gledati, ja, pa to že dolgo, takoj so me dobili, le. Pa rabe. Ampak le, tak je življenje. E, pul ti hvala za to tvojo energijo, tvoj čas. Don z nami, Tadej Toš. Hvala še enkrat. Srečno. A, tebi za potrpljenje. In hvala za prijazen pogovor in vso srečo še naprej, do prihodnega srečanja pa držimo se.